Pozdravljeni tudi v mojem imenu, z današnjim predavanjem se ponovno dotikamo športne teme. Jaz smo že kar nekaj imeli, že na vsaj dve, enkrat olimpijsko, torej drugi šport. Predavanje je tudi v povodu izdaje zbornika Naša pot. Po tem zborniku sem si tudi vzel naslov tega predavanja, ki je bil izdan ob 150-letnici Južnega Sokola. In torej Južnega Sokola kot začetnika sokolskega gibanja na Slovenskem in širše potem tudi v Jugoslaviji. Seveda, zbornik je precej obširnejši, to je nekaj 14 prispevkov, ki pokrivajo tematsko oziroma kronološko od začetka pa do leta 45, tudi nekateri posamezniki so predstavljeni, tako da sem si recimo, če zdaj pogledamo zbornik, zastavil kar neko misijo, ne mogoče, kako zdaj predstaviti sokolstvo v tem daljšem obdobju. Generalno bi lahko rekel, da sta v razvoju sokolstva dve obdobje, ena Avstro-Ogrsko in potem Jugoslovansko, vsako za svojimi značilnostmi. In na to bi še Jugoslovansko lahko delili na 20. leta do nastopa šestojanovske diktature in pa po 29. letu, mogoče še na koncu še dodatek 41-45, ko Sokol vstopa v narodnosredni odbor na eni strani, na drugi strani skozi četniško, je recimo prisoten kot recimo del jugoslovanske vojske v domovini, da ima to dvojnost, vendar seveda na strani odpora, bi rekel. 45. leta je konc organizacije, da bi podaril organizacije, ne pa samega sokolskega dela, ki se nekje prevesi v organizacije po drugi vojni in pa tudi, seveda poznaje po leta 51 v Partizan, tako da Partizan je nekje dediščina tega sokolstva, recimo, če pogledamo, da bo sokolstvo del Mednarodne gimnastične zveze, je bil nekaj časa isto član tudi Partizan. So pa kasneje Partizana razbil v 60-ih letih na gimnastično zvezo in Partizan in to je pa recimo res čist neka druga zgodba, kot je recimo predtem bil Sokol. Sicer so bili tudi trendi, da bi poimenovali ponovno Partizana po Sokolu, vendar so na seji izvršnega odbora leta 51 sklenili, da oziroma na eni strani priznali to partizansko vlogo sokolstva zlasti v Sloveniji, vendar na drugi strani rekel, poudaril, da pa recimo v drugih krajih Jugoslavije, zlasti v južnih krajih, je bil močen četniški element znotraj sokolstva in bi to lahko odpiralo to konfrontacijo in potem je seveda prevagalo ime Partizan, koliko borca za osvoboditev in tako dalje. Torej, če bi se podali na sam začetek, seveda je zgodba vezana na ustanovitev Južnega Sokola 1863, no, ta je bil potem 1867 razpuščen oblastno zaradi nekih sokolskih izcesov, torej je znani podatki in njegovo delo je nadaljeval Ljubljanski Sokol. Še danes obstaja društvo njegov naslednik, to je športno društvo Narodni dom, ki se je letos moralo izseliti naprimer iz Narodne galerije in sedaj životari na trgovišču. Za Južni Sokol se dostkrat poudarja v mnogih pisanjih, da je nastal po vzoru Čehov, vendar bi rekel, da se tukaj marsikdaj spregleda pisanje Murnika po drugi svetovni vojni, ki upozarja, da je, no in to navaja tudi Stepišnik, torej Murnik poudarja, da je v Ljubljani že predtem bilo nek telovadni krožek, ki je veselo telovadil. Z nastopom demokratizacije v Avstrijskem oziroma Habsburškem cesarstvu po letu 1860 pa so dobili možnost, da organizirajo društvo. Istega leta je stekla tudi akcija v Pragi, tako da že 1862 nastane Praško društvo, istočasno je pa tudi akcija za podobno društvo v Ljubljani. Ampak, ker so oblasti nasprotovali oziroma zadrževali to ustanovitev, je sokolsko pa telovadno društvo v Ljubljani nastalo komaj do 1863. Res da je vzelo takrat že ime po vzoru Čehov, medtem ko recimo, da bi pa telovadil po vzoru Čehov in tako naprej in še kaj več, tega ne moramo trditi, so si sposobili pač, oziroma so vzeli mi Čehov, torej češki primer, Sokol, tudi to moramo gledati tudi v luči panslovanstva, navezovanja stikov in tako naprej. Sicer pa na drugi strani, če bi gledali še kakšne druge malenkosti, ne recimo Ljubljančani izdajajo celo nek priročnik o telovadbi pred Čehom, pred Čehi in živijo neko samostojno življenje vse do recimo 90-ih let. Ko nastopi tako imenovani sokolski preporod, v katerem pa pomembno vlogo odigra Viktor Murnik. Torej, to prvo obdobje ali Avstro-Ogrsko obdobje zaznamuje, pa lahko rečemo, je obdobje na eni strani ustanovitve neodvisnega sokolskega društva med Slovenci, tudi je prvo društvo to recimo na
sploh na južnoslovanskem področju. Na to v 70-ih letih zaradi ostre vladne politike, liberalistične vladne politike, skoraj zamrtje društva, namreč nastalo še nekaj podružnic izven Ljubljane, ampak zaradi te politike potem skoraj da vsi zamrejo. Preživi ljubljanski Sokol, predvsem zahvaljujoč telovadenju, medtem ko iz letov niso, v okolico niso smeli več prirejati. Drugo obdobje nastopi z nastopom vlade Tafeja, to je obdobje preporoda, tudi sami Sokoli so že takrat poimenovali Sokolski preporod. To je tudi obdobje konsolidacije, tako organizacijske kot strokovne, in tudi mednarodne afirmacije. S tem sokolstvo preraste v telovadno ali pa telesno vzgojno gibanje in seveda na drugi strani narodno gibanje, istočasno tudi slovansko gibanje, a v slovenskem primeru pade tudi recimo v kulturno bojstvo, kajti v koncu 19. stoletja z rekatolizacijo prihaja do poizkusov katoliziranja Sokola, no, na to se katoliški tabor odloči za organiziranje samostojnih katoliških društev, kar je naprimer v zborniku Naša pot dobro opisal Aleš Šafarič. Torej, kot vidimo, sokolski preporod se začne z 80-ih letih, v dobrih 20-ih letih ali pa do prve svetovne vojne naraste na preko 114 društev z kar številnim članstvom in ta društva se potem 1905 povežejo v Slovensko sokolsko zvezo. Ta pa mednarodno gimnastično zvezo in pričnejo tudi z mednarodnimi oziroma nastopi na mednarodnih tekmah, ki jih prireja ta zveza, kjer seveda nastopajo pod slovenskim imenom, slovensko zastavo, slovensko himno, takrat naprej zastave slave. V okviru slovanskega združevanja, nekaj vzporedno sokolstvo je tudi to pomemben podarek slovanstvu, je najprej prisotno slovansko združevanje, šele na to nastopi tudi južno slovanstvo. Slovanska sokolska zveza je bila organizirana leta 1908 in sicer na Dunaju in je združevala skoraj vse sokolska društva. Na ustanovnem sestanku so podporo dali tudi Poljaki, čeprav sprva so bili zadržani, namreč seveda zaradi recimo razmeri, ki so jih imeli Poljaki ali v Rusiji ali pa recimo tudi kakšnih drugih medslovanskih zadev. No, južno slovanstvo je preraslo v neko organiziranost šele po prvi svetovni vojni, vendar pa moramo povdati, da že predtem so nastajali zametki in sicer recimo tem stikom lahko sledimo že od recimo nastanka južnega Sokola, že ta potuje v Zagreb, naveže s tamkajšnjim Hrvaštvom stike, pa potem recimo konec 70-ih oziroma v 80-ih letih 19. stoletja predlog, da bi organizirali skupaj, torej da bi se skupaj organizirali Hrvati in Srbi. Pa na primer v začetku 20. stoletja 1902 začnejo izdajati Sokol revijo, ki naj bi bilo skupno glasilo tako slovenskih kot hrvaških. Seveda Slovenci ali pa Ljubljančani so bili nekaj časa zadržani, nad njimi je bil še vedno meč sokolskega ekscesa, to je čas tudi dualizma in niso hoteli tudi druge kakšne intenzivnejše povezave z ogrsko polovico, da ne bi izvali kakšne protioblastne ukrepe. Po nastanku Slovanske sokolske zveze prihaja tudi do nekih konkretnih premikov na vprašanje južnoslovanstva. Namreč leta 12 je potekal vse sokolski zlet v Pragi in tukaj so se srečali pod pobudo češkega sokolstva hrvaški in srbski predstavniki, razpravljali, kako bi uredili razmere na slovanskem jugu. Namreč tukaj je treba podati, da vse do leta 1904 so v hrvaških društvih skupaj nastopali tako Hrvati kot Srbi. Z tem letom prihaja do razmejitve in samostojne organiziranosti, nacionalne organiziranosti tako hrvaških sokolov kot srbskih. Tako da je prišlo potem tudi do tega razhajanja, to je seveda, kot vemo iz zgodovine, tudi na hrvaškem koncu 19. oziroma začetku 20. deluje hrvaško-srbska koalicija, tudi ta je potem, mislim, da je ni zdržala dolgo. V sokolstvu se pač to odrazi za samostojno nacionalno organiziranostjo in tako da imamo potem v Avstro-Ogrskem recimo situacijo, ko delujejo Slovenska, Hrvaška in pa tudi Srbska zveza, vendar ne Srbska zveza isto kot Hrvaška, pač pa je v sami kraljevini ustanovljena Srbska sokolska zveza, ki se je potem povezala z srbskimi, tako da dobimo že pred prvo vojno neko srbsko zvezo. Seveda so različni značaji srbskih društev v kraljevini kot v Avstro-Ogrski,
Avstro-Ugarskem imajo tudi etiketo irredentizma, medtem ko recimo v sami Srbiji jasno je delovanje nekoliko drugačno. V Pragi, če se vrnemo v Prago, so sklenili tudi, da bi se, oziroma da bi pač navezali oziroma nadaljevali s temi stiki. Prvi koraki ne bi bili storjeni na zletu v Ljubljani iz 1913. leta, ki pa ga je vlada prepovedala. Zato so se potem zastopniki južnoslovanskih sokolov sestali v Zagrebu 18. junija 1914, kjer so potem citatu sklenili, da se bodo združili v Jugoslovansko sokolsko zvezo, ki pa bi imela takrat federativno značaj, kar je se spremenilo po drugi vojni. Kar se tiče stroke, strokovno gledano je slovensko sokolstvo med tem že bilo na tiršizmu, torej na tiršovem trovadnem sistemu, sprejelo je tudi tiršov nacionalizem. Ta se je tudi dodobra zasidral med Hrvati, medtem ko je pri Srbih različno, znova na ogrski strani Srbi, recimo pečanski Srbi na nek drug značaj kot v recimo kraljevini, vendar pa ta tiršizem prodira tudi med Srbe v kraljevini, tudi po zaslugi nekega Čeha Hofmana, ki je deloval v Beogradu, kasneje se je tudi po Srbu in ostal v Beogradu in potem recimo ta to tiršovo smer uvajal v življenje. Zdaj, kaj je tiršizem na eni strani, oziroma kje je pomen tega tirša? Tirš na eni strani pripravlja telovadeno, se upravičujem, ali sem se zmotil, torej izdaja delo 1869 osnove telovadbe, pripravi nek sistem vaj po načelu sorodnosti in podobnosti vaj, jih potem sistematizira v proste vaje, ki jih izvaja sam, orodne vaje, vaje z orodjem, razne skupinske vaje, borilne vaje, torej pisan nabor telesnih vaj, ki so namenjene torej vsestranskemu razvoju človeka, seveda na drugi strani pa Tirš razvija tudi neke vrste nacionalno idejo ali pa sokolsko idejo, ki jo je nekje v obelodanju ali pa nastavu v tekstu Naša naloga, smer in cilj leta 1871, nekateri so okarakterizirali ta članek kot sokolski evangelij. Seveda to pade v čas želje po združevanju čeških društv v enotno zvezo, čemu je takrat so oblasti nasprotovali, zato Tirš poudarja, da če že ne more imeti zveze, bo imeli duševno vzajemnost, ta se razvija tudi s pomočjo skupnega glasila, kjer se objavljajo tako telovadni cilji, ideje in tako naprej. V svojem razglabljanju se pa je opredelil različna načela, naprimer eno od načel je seveda načelo stalnega napredovanja, bi danes rekli, on sicer poudarja to kot neko večno nezadovoljnost, torej da mora vsak težiti, da bi bil še boljši, še boljši in to se ne more nikdar končati. Seveda, na drugi strani, to večno nezadovoljnost oziroma to delo je treba deliti na osnovi solidarnosti tudi z drugimi. Ne velja neka tekma med društvi, pač pa so vsi pripadniki iste ideje, istih ciljev, zato mora med njimi veljati solidarnost. Potem te tri vezi, ki jih omenjam, v društvu, med sokolstvom in pa z narodom in seveda, delo je v tej špici, recimo pa v hierarhiji, piramidi, namenjeno narodnemu preporodu, narodni emancipaciji. Zanimivo je, da se je potem v poudarku tega dela navezal tudi na zgodovino, kjer pravi, da v naravi oziroma v zgodovini narodov prevladuje večen boj za bitje obstanek, kaj tudi narodi in ljudje smo seveda del narave, to pa je osnovni naravni zakon. In temu primerno se je treba se krepiti, iz tega izhvaja tudi ta češki tužne meje oziroma slovensko krepimo se, slogan, ki se je bil napisan ali pa izpisan na marsikateri telovadnici. In seveda Tirš poudarja tukaj, da recimo z primerom vojne ne zgubi vojno narod na bojišču, pač pa že mnogo prej, torej že doma, saj takrat, ko recimo opusti telesno vzgojno delo, in seveda tukaj se sklicuje nad pač to duhovno in moralno plat telovadbe, kajti telovadba človeka tudi moralno vzgaja, vpliva na njegov karakter. In iz tega izhaja tudi ta rek preživile zdrav narod, seveda telesno in fizično zdrav in na drugi strani tudi moralno zdrav. No, poleg tega seveda Tirš uvaja tudi tikanje med brati, kar se navezuje na enakost, bratstvo in pa seveda tudi svobodo, kar je pa povzemo iz francoske, seveda iz gesel francoske revolucije.
Torej, kot že rečeno, sokolstvo do prve vojne se je na slovenskem, če se zdaj omenim, na slovenskem konsolidiralo, navezalo stike z brati Hrvati in Srbi in takšno dočekalo tudi prevrat oziroma ustanovitev jugoslovanske države. Seveda so jugoslovansko državo šteli kot tudi recimo svoje delo, vsi šteli svoje zasluge, nemalo sokolov je bilo tudi med prostovoljci v jugoslovanskih enotah, recimo je akcija za pomoč tako srbski vojski ali pa jugoslovanskim enotam je stekla tudi v ZDA, kjer so se že v ZDA recimo med prvo vojno povezali Srbi, Hrvati in pa Slovenci v jugoslovanski državi oziroma tukaj v Evropi pa prihaja do novega obdobja za jugoslovansko državo. Prevrat, v času prevrata vstopijo v vrste narodne zaščite ali pa narodne straže. Nekateri posamezniki sodelujejo tudi v borbah tegratnega časa, tudi pri plebiscitu so bili aktivni in so varovali recimo imetje Slovencev na Koroškem. Na drugi strani pa so seveda po prevratu ponovno pričnejo obujati društveno življenje, vračajo se telovadci v telovadnice. Žal pa so imeli velik primanjkljaj med strokovnim kadrom, kajti mnogi so padli na fronti in to je bilo treba potem izpopolniti. Seveda so takoj pristopili k organiziranju tečajev, te tečaje že v Murniku uvajajo v življenje, že v prejšnjem času in pa še kakšno drugo stvar, Murnik bi si zaslužil recimo neko samostojno obravnavo. O nadaljem življenju v jugoslovanski državi so odločali že 6. januarja, ko poteka sestanek slovenskih sokolov, vendar ne vseh, torej to so slovensko, vse slovensko se je sedaj z novimi mejami izgubljalo, zamejci so seveda ostali, ne samo, da so ostali preko meja, z njimi se je vse bolj izgubljal tudi stik. Slovenski sokoli so takrat sprejeli tako naravne načelne in obvezne sklepe, kjer so obravnavali svoj odnos do recimo politike, vere, do spolov, torej do ženske in marsikaj drugega. Ne. V pogledu nadaljnjega življenja je pa pomemben sklep, ki je narekoval združevanje z ostalimi sokoli v Jugoslaviji oziroma v jugoslovanski državi, seveda pod praporom enotnega jugoslovanskega sokola. No, tukaj že vstopa nova ideja, ne čeč federalistična, pač pa centralistična, in seveda združitev sokolov, ki pa je pomenila, torej taka sklep in oziroma nadaljni dogodki pomenijo tudi razpust nacionalnih organizacij. Torej, to je čist zdaj nov vidik tega jugoslovanskega združevanja. Slovenci potem potujejo na sestanek v Zagreb, kjer se vračajo na izhodišče, torej na junijsko sejo 14, vendar pa, kot že rečeno, ne, kot sem rekel, je prevladal v obliki združevanja nov vidik, torej oblikovanje enotne in pa seveda velike organizacije jugoslovanskega sokolstva, to je naprimer podaril tudi tedanji vodja oziroma starosta slovenskega sokolstva Oražem. Istočasno je bila v Zagrebu sprejeta tudi deklaracija o enotnosti naroda, torej Srbi, Hrvati in Slovenci so pripadniki enotnega naroda in če so pač pripadniki enotnega naroda in če so sokolska društva narodna društva, potem mora biti seveda tudi jugoslovanska društva. To pomeni z vidika organiziranosti, da ne bi bile dotedanja sokolska društva razpuščena ali in združena v nova jugoslovanska. Za Slovence to seveda ni bilo problem, društva so pa se prelevila čez noč v jugoslovanska, težji problemi pa so temu primerno bi nastopili in so nastopili na Hrvaškem. Na drugi strani so se tudi v Zagrebu že dogovorili, da bo potekal združitveni sabor na Vidov dan 19. leta v Novem Sadu, oziroma najprej bila ideja za Beograd, vendar pa je bil Beograd opustošen, tako da so prenesli sestanek v bližnji Novi Sad. No, združitev je potekala pod geslom en narod, ena država, eno sokolstvo, torej centralističnim geslom. Sprejet je bil načrt sokolske ustave, ki je določal reorganiziranje sokolskih društev in organizacije v enotna, jugoslovanska, kar je seveda narekovali politiko fuzije ali združevanje v enotno društvo, potem recimo opuščanje narodnih imen, zlasti je bilo to prisotno med Srbi in Hrvati, tudi župe so lahko nosile neka narodna imena ali po srednjeveških junakih ali kako drugače, to
Torej, to se vse opušča in ne bi se vzel češki in slovenski primer, ko je bilo enostavno, naprimer, Ljubljani, Ljubljanski Sokol, Trsto, Tržaški Sokol in tako naprej. Sokol po določenem mestu, župe so nosile ime po regijah. Sedež zveze je bil postavljen v Ljubljano, tako da dejansko ta jugoslovanska zgodba v 20-ih letih je več manj tudi slovenska sokolska zgodba. Slovenci prevzamejo vodstvo, starosta je postal Ivan Oražen, no, ko je ta umrl, je pozneje prevzel vodstvo ponovno Slovenec Engelbert Gangl, ki je ostal na mestu sokolskega, danes bi rekel, predsednika vse do leta 1939. Prvi načelnik je bil Stane Vidmar, znani, dobro znani telovadec, ki je bil recimo vseslovanski prvak leta 12, ki je premagal na Praškem dvorišču učitelje Čehe, ne, nek fenomenalen telovadec svojega časa. Njega pa zamenja leta 20 Viktor Murnik, ki je potem nekaj časa bil načelnik, se umaknil, vendar pa je vse skozi bil v tem strokovnem ozadju. To je potrebno poudariti, kajti z prevzemom vodenja strani slovenskih sokolov vse do dobra, tudi vsem jugoslovanskem sokolstvu veljavi Tiršovo sokolstvo, ki je bilo že trdno zasedeno med Slovenci. Tako da vloga Slovencev je tukaj pomembna v konsolidaciji jugoslovanskega sokolstva. Seveda ta konsolidacija ni šla čez noč, zelo je obremenjevalo združevanje ali tako imenovano fuzijo, kar pomeni združevanje v enotna društva. In, kot sem že omenil, pomeni to recimo na mešanih nacionalnih območjih združevanje naprimer hrvaških in sokolskih društv, in srbskih društv v enotna jugoslovanska. In to je recimo sprožilo tudi prve spore zlasti na zagrebškem teritoriju, teritorijo zagrebške, zagrebške župe, kar je pa po svoje bil nek svojevrsten paradoks, kajti ravno zagrebška župa ne bi bila en precedenčen primer jugoslovanskega združevanja. Namreč v svoje sredi je združevala tako srbske, kot hrvaške in tudi slovenske sokole iz Posavja. Torej, raztezala se je tudi na slovenski del, torej te meje še niso lepo strogo vzpostavljene, oziroma meje med Hrvaštom in Srbstvom, tako da se lahko je gibalo, ne so bile društva recimo tudi slovenska v hrvaških župah in obratno. No, v Mariboru pa, oziroma pardon, se upravičujem, v Zagrebu, pa je ta spor prerastel te okvire tega združevanja. Hrvati iz matičnega hrvaškega sokola seveda so bili proti temi združitvi z Srbi. Na to so sicer pristali, na to, da se preimenuje v Sokol, Srbi v Sokol 1 in tako naprej, vendar kakršnakoli združitev je bi bila, ni prišla v poštev. Torej, na eni strani fuzija, na drugi strani pa je bilo treba vzpostavljati seveda tudi strokovno delo, organizacijo samo po sebi. Pristopili so seveda po tej društveni logiki k organiziranjem skupščin in prva skupščina je bila po ustanovni, po saboru, no, je bila v Mariboru leta 1929. Ta pa je sprejela tudi novo ime in sicer Jugoslovanska sokolska zveza. To je zanimivo, ne? Sprva uporabijo ime SHS, sokolska zveza SHS, da ne bi preveč forsirali recimo ali pa obremenjevali to fuzijo tudi z imenom, čeprav so bili nekateri predlogi, naprimer Hrvat Car je predlagal, da bi mogli že v osnovi se poimenovati Jugoslovani, torej že v Novem Sadu, vendar so to raje potisnili na stran. Kakorkoli, to ime potem vstopa z Mariborsko skupščino. Mariborska skupščina seveda ugotavlja tudi ponovno, da fuzija poteka prepočasno in da na to fuzijo v mnogi meri vplivajo tudi politični konflikti, ki so potekali zaradi politične borbe za volitve v ustavodajno skupščino in tako naprej. Na drugi strani seveda je sokolstvo zlasti v zahodnem delu že tudi obremenjeval ponovni kulturni boj, zlasti zaradi vstopa sokolstva v šolstvo. Že v saboru so govorili o tem problematiki. Sokol je težil za to, da vstopa v šolstvo in prevzame telesno vzgojo. Nasploh je pričakoval podporo tudi strani oblasti in tudi zagovarjal, da bi bilo treba nastaviti recimo delavce, telesno vzgojne delavce pri vseh resorjih, oblastnih resorjih. In seveda jasno so pri tem gledali na svoj kader. V Mariboru sprejmejo tudi sklep o oživitvi, ponovni oživitvi panslovanstva, sprva samo med Češko-Slovaško in Jugoslovansko zvezo,
Kasneje sta zveza prerasla v obuditev, Slovanske sokolske zveze. V odnosu, do kulturnega boja Mariboru, poudarjajo tudi, da zavračajo, oziroma glede na tedanji aktualni kulturni in politični boj v katoliškem delu države, je Mariborska skupščina sprejela resolucijo o verstvu in politiki. Ta resolucija o verstvu je zavračala, če lahko citiram, umetno in strankarsko stvoreno trditev, da se v vrstah sokolskih podpihuje sovraštvo proti verskemu prepričanju, to pa tem bolj, ker ima sokolstvo pripadnike vseh ver v naše države. In v tem pogledu seveda je ena zgodba, ki je vezana na zahodni del države, medtem ko recimo na jugu prihaja do sožitja recimo med pravoslavjem in tudi sokolstvom. No, ta resolucija je seveda na drugi strani obtožila delovanje versko-strankarskega orla, njegovo agitacijo proti sokolsko agitacijo, s katero kvari in razkraja ne samo enotnost jugoslovanskega naroda, temveč ruši tudi notranjo čistost nacionalne in moralne vsebine jugoslovanstva. Ter poudarila še sokolsko stališče svobode v vprašanju verskega prepričanja slehernega svojega pripadnika in obenem obsodila počinjanje klerikalne stranke in njenih službah sokolstvu sovražnih organizacij. V odnosu do politike so se navezali že na načelne in obvezne sklepe slovenskega sokolstva iz letega leta in seveda niso nasprotovali politiki, ki bi bila nasprotna njihovim smernicam, prav tako so podpirali sokole, da se včlenuje v politiko, vendar seveda tista, ki ima podoben program kot sokolski. Po tej skupščini se seveda nadaljuje zgodba za fuzijo, še vedno bremeni nadaljne delovanje. Sokolski, ta zagrebški spor prerašča okvire, se je širil tudi izven Zagreba. Na drugi strani pa zagrebški sokoli zahtevajo sokolsko decentralizacijo in povrnitev na, ali pa recimo reorganizacijo Jugoslovanske sokolske zveze na federativni osnovi in ponovno vzpostavitev slovenskega, hrvaškega in pa srbskega sokola. Vrhunec tega je nedvomno Osijek, skupščina na Osijeku 1921, kjer je sprejela tudi posebna deklaracija, kjer so seveda te zagrebški ali pa hrvaški, kot sem rekel, disidenti predlagali reorganizacijo, seveda je skupščina zavrnila in sprejela citirano deklaracijo. In seveda posledično je potem iz te Jugoslovanske zveze izstopil kar dobršen del hrvaških, hrvaških sokolov. Tudi zato, ker je medtem recimo sokolsko razsodišče razsodilo, da je krivec s tem sporom sokolski matični, oziroma zagrebško matično sokolsko društvo, ki je seveda to zavračalo. In predtem seveda pripravila tudi svojo deklaracijo, ki je zahtevala reorganizacijo, kot sem jo že omenil. Tako da lahko rečemo, da je sokolstvo po vidovdanski, oziroma po osiješki skupščini nastopilo ločeno življenje, na eni strani Jugoslovanska sokolska zveza, ki je sicer vključevala tudi hrvaška društva. Ne, to ne pomeni, da so vsa hrvaška društva zdaj prestopila v izstopila iz jugoslovanskega sokola. No, na drugi strani imamo potem to hrvaško sokolsko zvezo, ki je bila organizirana leta 22 in je delovala vse do leta 29. In pa neko društvo Dušan Silni, bolj velesrbsko društvo po tem nacionalnem pogledu, ki je tudi živelo samostojno življenje. Imamo recimo tri oziroma štiri sokolske enote v teh 20 letih, ki med seboj ne sodelujejo. Zlasti na Hrvaškem si stojijo nasproti, ne, in ko se recimo prirejene kakšne prireditve jugoslovanskega sokola, jih rušijo hrvaški sokoli in obratno. Hrvaško sokolstvo je sprva bilo organizirano v letu 22 predvsem na območju Banske Hrvaške, deloma se širi tudi proti Bosni, kasneje se vključijo tudi mnoga dalmatinska društva, kar pomeni, da tudi v Dalmaciji, ki je bila sprva predvsem jugoslovanska, prihaja do razklanjanja. In se potem širi med vse hrvaštvo znotraj Hrvaške
današnjem pogledu recimo in pa seveda na Hrvaškem tudi v Bosni. Jugoslovansko sokolstvo nadaljuje svoje življenje, člani se v Mednarodno gimnastično zvezo, nadaljuje po eni strani tako slovensko predvojno članstvo, kot tudi hrvaško. Na drugi strani v Jugoslovan pa se v okviru Jugoslavije vključi tudi Jugoslovanski olimpijski odbor. In s tem se vključi v mednarodna tekmovanja. Pri tem pa s svojim mednarodnim članstvom blokira tako hrvaške kot srbske disidente. In recimo, zanimiv primer je bil leta 1924, čeprav je tedanji predsednik Jugoslovanskega olimpijskega odbora, Hrvat Franjo Bučar, težil k oblikovanju enotne telovadne reprezentance, torej hrvaške in jugoslovanske, v smislu sokol, ne, tukaj še ni ideja, da bi tudi recimo orle še povezala. Predvsem hrvaško-jugoslovanske, seveda so jugoslovanski sokoli takoj proti in ne dovolijo kakršnega kol sodelovanja hrvaških sokolov, pač pa zahtevajo, da ne se vključijo v jugoslovansko sokolstvo in tako naprej. Na drugi strani so malo organizirali tudi prvi vsesokolski zlet, ki je bil pomembna tudi promocijska prireditev. Zlet je potekal v Ljubljani, vključuje tudi svetovno prvenstvo v gimnastiki, torej z mednarodno udeležbo, kjer je nedvomno prišel do izraza tudi kvaliteta jugoslovanskega sokolstva. Naprimer, Peter Šum je delil prvo mesto s Čehom Prokonsko. Zdaj seveda udeležba ni bila mednarodna v današnjem pogledu, ampak kakorkoli med tistimi, ki so bili, seveda so sokoli, jugoslovanski sokoli zavzeli drugo mesto in takoj za Čehi, prehiteli ostale, ki so prišli recimo. Na drugi strani pa moramo povedati, da v tej vrsti, ki je tekmovala, ne, pa se tudi že pojavi Leon Štukal in nekateri prihajajo tudi nove generacijske spremembe, ki potem ponese to slavo sokolstva v nadaljem življenju. Članstvo v sami organizaciji je naraščalo, zanimivo je pa, da je v Sloveniji padalo, čeprav procent rovedečih je bil recimo boljši v Sloveniji kot v Jugoslaviji, kar govori seveda o tej strokovni kvaliteti. Zdaj, zakaj v Sloveniji pada, na eni strani ne bi bili tudi posredi recimo lahko te kulturno-bojske zgodbe, druge razlage niti nimam. To se pa spremeni potem po letu 1929, ko seveda nastopi tudi nova sprememba v delovanju sokolstva. V tem obdobju moramo omeniti tudi Zagrebski sabor leta 1924, torej ponovno sabor. Sabore so po potrebi organizirali lahko na 5 let, medtem ko skupščine so potekala vsako leto. No, ta je vsaj v pogledu strokovnega dela bil kar pomemben, kajti je uvedel v delovanje sokola tudi prosvetne odbore oziroma prosvetne odseke, kar pomeni, da sta bila izenačena tako telovadno in kulturno ali kulturno prosvetno delo. In društva so ob načelniku, ki je vodil telovadno delo, pridobivala tudi prosvetarja, kar je vodil seveda prosveto. Prosveta je seveda bila bolj prioriteta recimo južnega srbskega dela, medtem ko je seveda slovenski pa tudi hrvaški del težil predvsem na telovadbi. Tukaj je bila zanimiva neka kritika iz leta 1929, ki jo je pisal Srb Belajčič, prosvetar in leta 1939 tudi starosta jugoslovanske sokola kraljevine Jugoslavije, torej kar vpliven mož. No in on poudarja, da se je v 20-ih letih v sokolstvu sta se oblikovali dve smeri, enega slovenska na čelu z Murnikom, ki je kot primarno delo zagovarjal telovadbo, seveda po Tiršovem sistemu, kajti recimo kakšni srbski recimo sokoli se zagovarjajo že 19. v Novem Sadu, recimo tudi švedski sistem telovadni, pa angleške športe ali igre, kot so rekli in tako naprej, torej ne samo Tirša. Murnik seveda utrdi to Tiršovo telovadbo in Tiršov sistem. Osnovni namen je seveda telesna vzgoja v smislu rasne higiene ali teda prevladujoče eugenike in pa klasične kalokagatije, izraz, ki je sposoben pri grški antiki in nekje govori o telesni in duševni popolnosti. Osnovna etika takšne telovadbe pa je seveda nacionalizem, v tem primeru jugoslovanski nacionalizem in patriotizem. Za glavni organizacijski organ je slovenska smer zagovarjala načelnika, torej jasno telovadni del, s predjaškim zborom in pa seveda telovadnico kot glavni sokolski objekt. Čeprav je telovadnica v svojem bistvu večnamenska, ne, narodni dom je lahko v bistvu časno sokolski dom s premičnimi odri ali pa recimo za priložnosti modrom, čitalniškim delom in tako naprej.
Nasprotno naj bi srpska smer hotela težišče sokolstva pomakniti iz telesne bolj v, kot pravi Blažič, moralno intelektualno sfero, z nalogo okrepiti promocijo enotne nacionalne zavesti in integralnega edinstva jugoslovanskega naroda. No in seveda ta naloga bi se izvajala specifičnim socialno-kulturnim programom, prednjaškemu odboru pa bi morali, in so tudi, ravno za saborom v Zagrebu, dodali prosvetne odbore. Prosvetno delo se je v nadaljem zaokrožilo naprimer v prosvetnih tečajih, prosvetni propagandi, to pomeni radio predavanja, radio objave, prenosi prireditev, poznaje s filmom, snemanje sokolskih dogodkov, sokolskih filmov, predstavitve preko diapozitivov, predavanj, nagovori pred vrsto, torej vsaka ura bi se začela z nagovorom pred vrsto z aktualnimi temami. Zdaj, koliko je res v praksi, to bilo je pač drugo vprašanje. Potem recimo prosvetno delo v povezavi z organiziranjem zletov, raznoraznih zletov, od recimo primera, kot je tale zadej, torej vse sokolskega pa do župnih in društvenih zletov, nekaj tovrstni zleti so bili seveda tudi rangirani po piramidi navzdol ali pa spodaj navzgor. Pa v publicistiki, novinarstvu, sokolskem novinarstvu in založništvu, potem zbiranju zapisov v sokolstvu, spremljanje drugih medijev, potem čitalništvo, organiziranju knjižnic po sokolskih društvih, zbiranju tudi recimo zlasti v drugi polovici 30-ih let, zbiranju gradiva za sokolski muzej, pa potem recimo tudi v 30-ih letih akcijah treznosti in pa v času gospodarske krize varčevanja in temu primerno organiziranje različnih varčevalnih shem ali pa tudi skladov. In seveda prosvetno delo se je lahko odražalo na mnogih izletih, taborjenjih, ki sta postajali zlasti v 30-ih letih priljubljeni obliki poletnih počitnic med mladimi. Za zimo pa je naprimer slovensko sokolstvo zgradilo sokolski dom v Kranjski Gori, ki ga bolj poznamo kot Porentov dom, kakor je bil po drugi vojni preimenovan. No, prav tako se je prosveta vključevala in pa vodila prirejene proslav. Seveda osrednja je bila državni praznik Dan ujedinjenja 1. decembra, ki ga je ta praznik so redno spremljale sokolske prireditve. In prosveta je pomenila tudi vključevanje ali pa popestritev recimo oziroma organiziranje sokolskih družabno-kulturnih prireditev, kjer so pač dopolnjevali te prireditve za koncerti, tako glasbenimi kot pevski, pa recimo plesi, lutkarskimi in gledališkimi predstavami. No, v tem prispevku ima kolegica Jasna Nemec in krasen primer prepletanja glasbe in sokolstva, seveda slabše raziskano lutkarsko. Vemo, da je lutkarsko mnogo kje šlo iz sokolskih odrov, ponekod tudi amaterske gledališke skupine, vendar to je vse kolikor jaz vem, slabše še obdelano. No, če se dotaknemo še tekmovalne smeri, ki je bila pa zaokrožena v načelništvih in kjer je seveda imel pomembno vlogo tudi Viktor Murnik. Sokoli se v tem obdobju redno udeležujejo svetovnih prvenstev kot olimpijskih iger. Manjkajo le na olimpijskih igrah 32, to je neka specifična situacija, in pa potem na svetovnem prvenstvu 34. leta, ko so sokoli bojkotirali svetovno prvenstvo zaradi napada Madžarske na Jugoslavijo v društvo narodov, seveda svetovno prvenstvo pa je gostila Madžarska. Strokovne vrste oziroma telovadne vrste so popolnjevali večinoma, ne večinoma, kar veliko skoraj izključno slovenski telovadci oziroma telovadci slovenskih društev. Kot sem zbiral podatke, od 26, ki so v tem obdobju nastopili v telovadnih vrstah na velikih tekmovanjih, so le štirje izven slovenskih društev, spodaj jih imate Dragutin Kjoti naprimer in Zagreb, dva Hrvata ter potem še dva Srba. No, zanimivo v tem pogledu je naprimer, da Hrvati, ko so pripravljali seveda po leta 91 popise olimpijcev, dolgo časa niso vodili Kjotija kot svojega, ne? Ker je pač prevladalo, ali pa ne vem, nekako se je uveljavljalo med njimi razmišljanje, da so koli v 20-ih so bili popolnjeni le Slovenca in so celo Kjotija smatrali za Slovenca. Ne? Zanimivo, da niso šli raziskovati njegovo zgodbo. O tem sem govoril s nekim zagrešnim kolegom in malo za tem sem videl neke članke v Dragutinu Kjotiju in so ga seveda uvrstili v svoj seznam. Kjoti je bil res
en izjemen telovadec svojega časa, ki se je uspel prebiti v falango Slovencev. Mislim pa, da je vstopil kot rezerva, dobro, zdaj to ne bom trdil. Zanimivo je, da ko se recimo postavljajo bolj v novodobnih zgodbah, kakšne primerjave z Orli in seveda se sprašuje, kako bi bilo, če bi še Orli vstopal recimo v to vrsto, bi tudi Orli težko se prebili v telovadno vrsto, visokovarsko. Med njimi se poudarja edino Kermaunerja, Ivana Kermaunerja, naprimer že Drago Laga kot drugi tak vrhunski orlovski telovadec naj ne bi bil težko, da bi se kvalificiral. Ne. Tako da res so prednjačili, seveda po zaslugi Burnikovega dela, ki ga je postavil že v slovenskem visokovarstvu in potem s tem nadaljeval. In temu primerno govorijo tudi medalje, ne nazadnje Štukar z svojimi šestimi medaljami iz olimpijskih prvenstv, ali pa Peter Šumi z dvakratnim naslovom svetovnega prvaka, pa potem Josip Primožič ponovno z naslovom svetovnega prvaka. Seveda, glavnina so v 20 letih, v 30 letih prihaja tudi do generacijske menjave, le še Štukar in Primožič v stare falange nekako vzdržujeta to kvaliteto. Tudi sicer nastopa tudi še Gregorka, vendar Gregorka je bil bolj recimo vsestranski tekmovalec, tako da ni posegal ravno v samo špico po medaljih, vendar pa je prispeval bogate točke za skupinsko razvrstitev. Deloma so izgubili stik z konkurenco, zlasti z neudeležbo velikih tekmovanj leto 32-34, ki je pač tudi plod političnih odločitev. 32. leta na eni strani izbruh gospodarske krize in zveza zavzame stališče, da ne potujejo v Los Angeles, ker na drugi strani je bil pa istega leta vsesokolski izlet v Pragi in se je pač načrtovalo obisk praškega dogodka. To je povzročilo tudi recimo veliko nejevolje med samimi telovadci in tudi nek upor olimpijske vrste, kar je seveda odpiralo vprašanje morale, etike znotraj sokolstva in tako naprej. Seveda, spor je bil kasneje pomirjen, ampak žal potem ta nesrečni še primer za Madžarsko in neudeležbo tekmovanja. No, Štuka recimo, ko na eni strani priznava vrednost Murnikov, pa na drugi strani pravi tudi, da je mogoče bila tudi napaka, da se niso udeleževali te prvenstve, da so mogoče tudi zaspali v določenem trenutku na uspehih, zlasti uspehih 20 let. In seveda, ko govorimo o tej zgodbi, o tem morisu sokolstva, ne moramo mimo leta 1929 in pa seveda 6. januarske diktature. Torej, usporedno, ko nastopi anketa in ko nastopijo politične spremembe v jugoslovanski državi, ukinitev demokracije, jugoslovansko sokolstvo zaseda v Ljubljani, predvsem predstavniki, vodilni predstavniki, kjer so organizirali tako imenovano anketo. Ne? In s to anketo so želeli ugotoviti, kako je bilo sokolstvo uspešno v recimo 20 letih. In torej nek kritični pretest stanja in seveda splošna ugotovitev je bila, da je sokolstvo, seveda jugoslovansko sokolstvo, ne? Le delno uspelo postati središče nacionalnega in kulturnega dela, da je bila ideja jugoslovanstva, to je nacionalne državne enotnosti, več ali manj vezana le na sokolstvo. Glede njihove težnje po prodoru v šolstvo in vojsko so poudarili, da je odnos z vojsko prijateljski in res da v duhu podpore, vendar je sodelovanje odvisno od posameznikov, v vojski pa še vedno ni sokolskega sistema telesne vzgoje. Namreč tukaj je bilo neko breme srbizacije jugoslovanske vojske. Oficiri so ali pa častniki so bili več ali manj vzgojeni v francoskih šolah, ta linija se je potem vlekla in seveda je sokolstvo težko prodiralo in jih preprečevalo o svojem pomenu. V odnosu s šolstvom so ugotavljali, da je na vkljub odredbam prosvetnega ministrstva slabo, negativno ali pasivno, v nekaterih pokrajinah pa je odnos pod vplivom politično strankarskih struj celo sovražen. Nedvomno je to veljalo za zahodni del države s kulturno bojstvom. Kritično so ošvrtnili tudi notranje sokolsko delo, predvsem strokovnost strokovnjakov, da marsikaj peša. Na drugi strani pa so se seveda v 20 letih soočali s telesno vzgojno konkurenco in poudarili, da mnoga društva premalo razvijajo delo v naravi, zato opažajo, da veliko mladine sokolstvo odzemajo športne in pa tudi skautske organizacije.
No, sve da govorimo o športu, moramo podati da je sveda telovadba svoj svet, šport svoj svet. Krovni izraz tega obdobja je telesna vzgoja. Mislim, da tudi zgodovinari, ko govorimo o tem dobi, včasih preveč govorimo kot o športu. Šport je svoj svet. Ne? To se nadaljuje po drugi vojni, delamo tudi skozi izraz telesna kultura, vendar to je že druga, mače drugače. Ta svet je strogo deljen na svet telovadbe, športa. V tekmovalnem pogledu seveda so jasno podobnosti, recimo, da je recimo, ta telovadni del lahko športni po tej tekmovalni plati, vendar pa v svoji osnovi sta gibanji povsem različni. Šport teži za tekmovanje, prirejenem tekmovanj, nima neke recimo nacionalne ideje v ozadju, pač pa se nacionalizem, tedanji jugoslovanski nacionalizem, lepi na športne klube. Naprimer, građanski nogomet postane simbol Hrvaštva recimo. V slovenskem primeru lahko to Ilirija ali Primorje, pa še znotraj tega se v Ljubljani, recimo Ilirija in Primorje, vežejo različne socialne skupine. Derbi v Mariboru je Rapid, prvi SSK Maribor, kar pomeni nemško-slovenski spopad. Ampak to je zunanja stran nacionalizma ali pa neke nacionalne situacije v državi, ki se potem vleče seveda na šport. In v tem pogledu je seveda glavni derbi v nogometu bil recimo med Jugoslavijo iz Beograda in pa građanskim iz Zagreba, tada sta tudi dolgo časa tekmovala za, ali pa večinoma tekmovala za prvo mesto oziroma za naslov državnega prvaka. No, če se vrnemo k anketi, so opažali tudi zmanjševanje ženskega članstva in naraščaja zaradi različnih lokalnih neprijetnosti, predvsem seveda tudi tradicionalnega pogleda na žensko in pa seveda pomankanje ženskega strokovnega kadra. Da bi povečali svoj vpliv, zlasti pa vpliv v prestolnici in na drugi strani nasploh, so načrtovali drugi vsesokolski izlet v Beogradu in sicer v letu 30. Na drugi strani, ali pa na tretji, zdaj že lahko rečem, pa je anketa služila tudi pripravi spomenice o organiziranju više šolskega študija telesne vzgoje. In to spomenico so potem predložili tekom leta kralju in jugoslovanski vladi in dejansko posledično bi lahko rekli, da je ta spomenica, ki je imela že pripravljen tudi kurikulum, torej predmetnik in po semestrih in tako naprej, služila oblikovanju više šole za telesno vzgojo, ta je bila organizirana 37. leta šele, tudi zaradi recimo proračunskih debat in proračunskih težav odlagana. V življenje pa je vstopilo, mislim, da študijskim letom 39-40, potem dve leti pa prekinjena in to šolo potem po drugi vojni nadomesti ta slavni DIF, po katerem še danes poimenujemo recimo v strokovnem pogledu recimo to izobraževanje, ne? Še danes je recimo fakulteta za šport prej DIF kot pa fakulteta za šport. Torej, anketa je sicer že resna nastala že v času povedbe 6. januarske diktature, na drugi strani pa seveda služila neke priprave neke dolgoročne politike. Ob tem pa seveda, ko nastopi 6. januarska diktatura, ta v svojo revizijo političnega, kulturnega prostora vzame tudi telovadne organizacije na podlagi zakona o zaščiti države, ne? Vendar ne pa športne. In ponovno tudi tukaj vidimo te dve dvojnosti, kajti seveda idejo nacionalne jugoslovanskega nacionalizma nosi soko, ne pa toliko šport, ali pa šport niti ne. 6. januarska, oziroma posledično 6. januarski diktaturi sta tako kralj kot vlada obravnavala sokolsko situacijo in pa telovadno dezorganiziranost in prišle so različne ideje na dan, med tem tudi o združitvi znotraj sokola, kar je bilo potem opuščeno zaradi pač tudi nazorske razlike med temi organizacijami. Tako da je potem v končni fazi prevladala ideja o ustanoviti enotne vse državne telovadne organizacije. Vlada je sprejela ta sklep 4. decembra, na seji niti ni bilo Korošca, bil je službeno v Berlinu, vendar pa ta sklep o sprejetju zakona o ustanovitvi viteške organizacije Sokol Kraljevine Jugoslavije, saj je potekala 4. decembra, 5. decembra je potem bil zakon verificiran, je imel recimo eno zanimivo plat. Dejansko je zakon ustanavljal nekega papirnatega sokola, če lahko rečem. Ne? Na drugi strani je nacionaliziral sokolizem kot idejo. Postavil se je na Tiršov sokolizem, to je kasneje prenešeno tudi v šolstvo, kot seveda ta obvezna telesna vzgoja, ki je bila že predtem vključena v kurikulum.
V svojem 12. členu pa zakon pravi, da se morajo do določenega dne, do tedanje telovadne organizacije, njih kar eksplicitno navede, Jugoslovanski Sokol, Hrvaški Sokol, Srbski Sokol in Orel odločiti, ali bojo vstopile v novo organizacijo ali ne. Ker je bil za nacionalizacijo sokolizma, ali pa uzakonjenem, podružbenem tega sokolizma, seveda kot nazor upeljan sokolizem si lahko predstavljamo, ne, da je Orel zavrnil vstop v novega Sokola. Na drugi strani ga je takoj podprl Jugoslovanski Sokol in dejansko tudi, če pogledamo stike med predstavniki Jugoslovanskega sokolstva in vlado in na drugi strani še novembra potekajo sestanki vodstva Jugoslovanskega sokolstva. Torej, stiki so bili se očitno tudi med vlado in temi sokoli in je bil zakon pisan na kožo Jugoslovanskega sokolstva. Hrvaško sokolstvo se potem odloči, da bo odločitev o vstopu v novega sokola prepustilo članstvu in društvom, torej posameznikom. In zdaj nekateri so vstopili, koliko ne, recimo jutro piše seveda z veseljem o vstopanju tudi hrvaških društev, seveda bi bilo potrebno neko daljšo ali pa podrobnejšo raziskavo, koliko res hrvaških sokolov je vstopilo novega sokola. Naprimer Nikola Žutić pravi, da jih je kar nekaj ostalo izven in da so ohranili neko ilegalno organizacijo in da so celo potem sredi 30-ih, drugih polovici 30-ih podprli ustaštvo. Toliko in toliko je pač na drugi strani vstopilo v novega sokola, pardon, kar odraža tudi imenovanje novega vodstva. Zakon o sokolu kraljevine Jugoslavije kot prvega starosta postavil kraljeviča Petra, medtem ko je to operativno vodstvo bilo sestavljeno iz dveh predstavnikov Jugoslovanskega sokola, to sta bila Gangl in pa Pavković, ki je bil tudi že predtem enot pod starost, in dva hrvaška sokola, torej Lacko Kriš in pa Pavel Mergenthaler. Mergenthaler je pozdneje umrl in ni bil niti zamenjan, Lacko Kriš je ostal, pa mislim, da tudi Lacko Kriš pozdneje umrl. Tako da je v operativnem pogledu vodstvo bilo predvsem v rokah Gangla in pa Pankoviča. Ker pa je sedež sokolstva zdaj iz Ljubljane prišel v Beograd, je seveda v operativnem pogledu vse bolj prevzemal v roke določene niti Đuro Pavković, ki je bil vpliven tudi v srbskih gospodarskih krogih, tudi podpornik demokratov, torej tega liberalne stranke in potem jugoslovanske nacionalne stranke. Zakon na drugi strani tudi zmanjša demokracijo, recimo prejšnjo sokolsko demokracijo, ker po zakonu je uprava imenovana. Ta uprava, ki je imenovana strani in podprta, oziroma imenovana strani ministrstva, zdaj je resornega ministrstva, to je ministrstvo za telesno vzgojo naroda, ta uprava pa nadalje imenuje župna vodstva, župna potrjujejo društvena vodstva. Tako da je v bistvu demokracija ohranjena samo na nivoju društvene zgodbe. Sokoli seveda se s tem niso strinjali, pač so morali pristati na to in so neprestano težili po demokratizaciji, kar jim je bilo nekje ustreženo po atentatu na kralja Aleksandra, zanimivo, ne, torej v drugi polovici 30-ih let, in sicer tako, da so na svojih skupščinah izvolili vodstvo in potem to listo predložili ministrstvo za telesno vzgojo, to ministrstvo ga potem potrdilo, običajno potrdilo, ni se pa spuščalo v samo vodstvo. Na drugi strani zakon prinaša javno sofinanciranje na tem področju, in sicer je delovanje zveza okrilo subvencioniranje strani ministrstva, na nižjih nivojih pa recimo župe so ne bile subvencionirane strani Banovin in društva strani lokalnih skupnosti. No, to je v primeru Banovin povzročalo kar nekaj težav, kajti župe so lahko razdeljene ali pa deljene med dve Banovini. In potem so društva recimo včasih si lastila pravico sama, pisala Banovinom za subvencije, kar so skušali sicer zmanjševati oziroma preprečevati na nivoju sokola kraljevine Jugoslavije in izdali direktive, da morajo vedno društva svoj program predložiti župi in župa potem zaproša. Sicer se pa uveljavi v statistiki, v statističnem pogledu že v tem času, bolj na sredi 30-ih, neka delitev po recimo Banovinih, tako da začnejo statistiki šteti članstvo in društva po naprimer Dravskem zboru, Savskem zboru, Primorskem in tako naprej. Ne. Ampak zanimivo,
župna organizacija pa ohranja to centralistično linijo, ki je bila postavljena že v JSS, dodane nekaj žup iz hrvaškega sokolstva, ampak ne bistveno, ohranja torej strukturo JSS-ja in zanimivo, da tudi ko nastopi veljavo zakon o obalnem liniji Hrvaški, jugoslovansko sokolstvo, oziroma Sokol Kraljevine Jugoslavije, ohranja centralistično organiziranost. Zatem, ko naprimer šport, takoj preide v federativno zgodbo. Recimo, istočasno, ko je Banovina formirana, že naslednji dan je šport, recimo protagonist te Banovine, takoj je organizirana recimo Hrvaška športna sloga, ki je delovala že pred prvo vojno, in seveda naprimer nogometna zveza in tako dalje. In še več, recimo nogometaši so težili že pred drugo vojno, da bi nastopili neodvisno, poleg pod hrvaškim imenom, na mednarodnih tekmovanjih, kar pa seveda se takrat preprečevali in se to bolj udejanja z NDH-jevsko državo, ne, ko igrajo v sklopu tega Hitlerjevega tabora z reprezentancami Slovaške, Nemčije in še kakšnimi drugimi. Zakon prinaša tudi privilegiranost sokolstva, zaradi tega enormno zraste članstvo v sami organizaciji, seveda privilegiranost v smislu, da je sedaj sokolska izkaznica lahko pomagala pri pridobivanju služb, zlasti učiteljskih služb, ali pa recimo tudi uradniških, ali pa ohranjena uradniških služb. Naprimer, zanimiv je tukaj arhiv Ljubljanskega sokola, po letu 30 ne, prihajajo različni dopisi, mi in tam ta skupina uradnikov iz teh oblasti ali pa iz tega urada se vključujemo v sokola in tako naprej. Jasno, ta rast članstva pa na drugi strani sproža vprašanje, kako organizirati vadbo. Mnogi so bili samo po imenu člani, kar seveda sproža tudi vprašanje morale in etike v novem sokolstvu in tako dalje. In dolgoročno vpliva tudi na oblikovanje neke politike prečiščanja vrst in vračanja na te sokolske, stare sokolske pozicije. Sokol Kraljevine Jugoslavije se vključi tudi v takoj že leta 30 v Mednarodno gimnastično zvezo, torej nadaljuje članstvo JS Jugoslovanskega sokola, tudi seveda v Slovansko zvezo, kar eksplicitno poudarja tudi v statutu, tako da so recimo v tem pogledu njihovi nasledniki in nadaljuje to življenje. Seveda vstop vstop v Mednarodno gimnastično zvezo je bil tudi nekoliko sforsiran strani Murnika, ne da bi to nasprotoval, sicer bilo nekaj nasprotovan, vendar pa iz tega leta je bilo svetovno prvenstvo v Luksemburgu, tako da Viktor Murnik je še bolj podkrepil hitro vključevanje v Mednarodno zvezo. Na drugi strani pa je bil pred njimi zlet v Beogradu, že jugoslovanski sokol začel za pripravami na redovne vaje, torej te skupinske vaje, za katere so morali biti izdelani toliko prej načrti, ker so jih vadili po vseh društvih. In seveda z druge strani zasigurana udeležba na zletu strani Čehov in seveda bo treba temu primerno takoj stopiti med slovanstvo. Lahko ob tem rečem, da na Češkem je že ob sprejetju zakona o sokolu Kraljevine Jugoslavije nastopila kratkotrajna skepsa, ki niso vedeli, kaj zdaj to pomeni. No, potem, ko je recimo tako zunanje ministrstvo oziroma predstavništvo v Pragi pojasnilo, kakšni so nameni, kakšna je značaj tega sokola Kraljevine Jugoslavije, stečejo besede podpore in Čehi podprejo. Na drugi strani pa na Češkem se oglasijo nasprotovanja temu sokolu, tudi nasprotovanja zaradi ukinitve Orla, likvidacije Orla, ki se pač bil likvidiran, ker ni vstopil Orla, kar pomeni, da so pač katoliški krogi v Češkem prevzemali to težo pisanja, ker pač v Jugoslaviji se ne da. Vendar pa Orl ni bil likvidiran v tem smislu, da bi mu nacionalizirali opremo in tako dalje, pač pa so recimo Orli prenesli svojo in delovanje in tudi urodje pod plašč katoliške akcije, ali pa recimo ustanavlja tudi kakšne športne društve, ne, to primer je SK Planine, športnega kluba Planine, ki je nadaljeval svoje delo, predvsem v atletiki na stadionu za Bežigradom, torej telovadišču Orlo. V idejnem pogledu, mogoče če bi še to orisal, je tudi sled jugoslovanskega sokolstva, idejno podlago novega, oziroma sokola Kraljevine Jugoslavije so obravnavali na skupščini leta 1931 in sprejeli posebno resolucijo in pa knjižico Pota in cilji. To za te odnose, oziroma za to debato je služil material, ki ga je pripravilo že
ki ga je pripravil že Jugoslovanski Sokol, verjetno tudi na podlagi ankete. In ta razširjen tekst so potem objavili v knjižici Pota in cilji, ki je recimo obravnavala generalno sokolstvo in je bila recimo en nov dodatek ob recimo drugih tekstih, ki so obravnavali tudi organiziranost in tako dalje. Resolucija je recimo poudarila sokolsko delo kot vzgojno delo, ki teži k vzgoju osebnosti za dobro družbe, naroda in pa države. Ker pa vzgoja tudi nacionalna vzgoja, njen temelj jugoslovanska nacionalna zavest, je resolucija poudarila sokolsko enotnost, torej en narod, ena država, eno sokolstvo, se sedaj seveda prenaša tudi v tega sokola. No, to je povezalo svobodno državo in njeno celovitost, ki jo je bilo pripravljeno braniti v vsakem trenutku. In seveda o tem niso nikdar pozabili, ne prej, ne sedaj, bratov onstran meja in poudarili, da je sokolska svetova dolžnost, da skrbijo seveda tudi za njihov napredek in za njihov obstanek. Glede na recimo zakonsko, če lahko rečemo tako, etatizacijo sokolizma, sokolstva, so poudarjali recimo nasprotno, da je sokolstvo gibanje privatne inicijative, v katero je vsak posameznik našel svojo osebno vrednost in delo. Jasno to, da to najbolj velja na društveni osnovi. Zakonom o sokolu Kraljevine Jugoslavije sta bile sicer dana forma in način organizacije, vendar pa naj bi skladno s tradicijo odločali o samostojno vseh vprašanjih realizirane sokolske ideje. No, na drugi strani sem pa omenjal že, ne, da vse skozi pa je bila v tem dobu prisotna tudi težnja po ponovni demokratizaciji. Notranje odnose so temeljili na tudi že prej vzpostavljenem načelu enakopravnosti spolov in enakosti članstva, in to članstvo je vrednoteno po njihovi individualni vrednosti, ne pa glede na stanovske, razredne, verske in plemenske razlike ali pa izobrazbo in družbeni položaj, oziroma še več na materialno stanje. Ta resolucija sedaj vključuje tudi socialne vprašanja, ki so zlasti v 30-ih letih postala aktualna za gospodarsko krizo. In resolucija je izrekala simpatije socialno šibkejšim in od sokolskih članov zahtevalo predelevanje po zahtevah socialne pravičnosti in pa sokolskega bratstva. No, zlasti ta socialna pravičnost je postajala vse pomembnejša v 30-ih letih. Iz tega naslova so potem bili organizirani tudi različni skladi za pomoč sokolskim članom. Seveda na drugi strani so deklarirali svoje odnose z šolstvom, vojsko in pa podeželjem. Po nekaterih podatkih je bilo tja do srede 35-ih skoraj 80% kmetov. Sokoli pravijo, da je njihova naloga, da s prodorom podeželje zbližujejo vas in mesto ter približajo nacionalno inteligenco kmetu, ki je, če citiram, izvor narodnih moči, sokolstvo brez podeželja pa je steblo brez žil in korenin. Sedaj o tem, tudi o tem so že razpravljali v anketi, podobno kot šolstvo in vojski, in sedaj zdaj na novo to deklarirajo. In pa potem še recimo v odnosih do vseh ostalih pomembnih področji. Do neke mere se lahko ponovijo, naprimer, politika do politike, do vere, kot je že bilo prej postavljeno, naprimer, vera še vedno je priznavala svobodo verskega prepričanja, torej verski individualizem in tako naprej, kar je seveda šlo pa na drugi strani v nos katoliškemu taboru. Resolucija in potem pota in cilji vključijo tudi prisego ali za obljubo o odgovornem sokolskem delu, o zvestobi državni in narodni enotnosti ter seveda slovanski skupnosti. Slovanstvo je pomembna politika tudi v nadalje in recimo tudi po zasuku kurza, političnega kursa v državi v Jugoslaviji z nastopom Milana Nasprjedinovića in odmik od recimo male Antante, sokolstvo ostaja na poziciji slovanstva in celo recimo pride v spor z knjizom regentom in recimo Gangl ne bi moral prav zaradi nekega pisanja nasproti nemštvu odstopiti, Demaršo je vložil recimo zunanji, torej predstavnik Nemčije, potem se je Pavel z njim sestavil in zato recimo Gangl leta 1939 zamenja Belajčič. No, ta zaobljuba na drugi strani pa je bila vedno izvedena v državnih praznikih, to je bila neke vrste iniciacija. Deca je z prisego vstopala v naraščaj in potem naraščaj seveda v članstvo.
Kot himno so sprejeli Hej Slovani, to je to pesem, ki poznaje postane tudi nova jugoslovanska himna in ta teda je recimo uradno postane himna. Sicer so uporabljali tudi recimo lahko kakšne druge slovanske pesmi, vendar pa uradno, vse uradno, no, glede na pot in cilji, pa je bila himna Hej Slovani. Torej, če kratko, če dovolite, še kakšno minutko, kratko omenimo še sukovstvo na slovenskem. 30. leta so seveda popolnoma drugačna leta, kot so bila 20. Sedež sukovstva se seli v Beograd, Gangl na primer potoži leta 34, da mu Pavković jemne določene zadeve iz rok, kar seveda se potem spremeni z smrtjo Pavkovića, ampak na drugi strani mogla pa tudi Gangl odstopati, oziroma ni bil več ni sam več sprejel mesto staroste na skupščini leta 1939, čeprav so ga množično podprli in sploh niso hoteli sprejeti njegovega odstopa. No, kakorkoli, sukovstvo na slovenskem seveda se sedaj mora posvečati sebi. Toliko bolj, ko je tudi načelništvo dokončno preseljeno 1934 v Beograd. Torej pomeni, da gre tudi stroka. In dejansko 35. leta dobimo prvega načelnika neslovenca, to je bil Zagrebčan August Pihler, 39. leta pa ponovno prevzema Slovenec, to je bil pa Ivan Kovač, sicer častnik, ki pa je živel v Beogradu, kjer je bil tudi vzgojitelj Kraljeviča Petra in je seveda združeval v tem pogledu tudi sokolstvo in vojsko, no in tudi na tem področju so bili vse v 30. letih storjeni kar nekateri premiki. Torej, sukovstvo na slovenskem se je že v 30. letih parkrat srečalo. Neko vlogo povezovalca bi morala prevzeti ljubljanska župa. Velik dogodek v tem sklopu je bil tudi pokrajinski izlet leta 33. Časopisje piše o zmagi sukovske ideje in pa na drugi strani odgovor klerikalnim napadom in pa zlasti pastirskemu pismu, ne, ki je bilo sproženo preko punktacij v konc leta 32 in pa potem 33. To pastirsko pismo je kar odmevalo med sukovstvom, seveda sukovstvo ga množično obsoja, naprimer med njimi tudi nekateri duhovniki, simpatizeri sukovstva, recimo na slovenskem se je mnogo omenjalo Ivana Vrhovnika, trnovskega župnika. Seveda je pa v zadju tega teh pisem lahko tudi recimo katoliški napad na sukovstvo kot odgovor Aleksandru, ki je seveda ukinil katoliške organizacije, Svetno zvezo Orla in tako dalje. Članstvo je tudi na slovenskem naraslo. Članstvo po atentatu in pa po nastopu Milana Stojadinoviča pa se tudi na slovenskem zmanjšuje in potem pride tudi do neke politike preobrazbe sukovstva na slovenskem, čiščenju sukovskih vrst, na drugi strani pa tudi z nastopom mlajše generacije sukovov med slovenskim sukovstvom. Torej Josipa Rusa, Franja Ljubeja, Zorana Ljubeja, brata Franja, Dušana Podgornika in Zorana Poliča, pa prihaja tudi do recimo nekega notranjega konflikta. Slovensko sukovstvo, oziroma ljubljansko župo v tem obdobju prevzame v tem vodstvenem pogledu tabor, sukovsko društvo na Taboru in mnogi taborjani s tem vodstvom, naprimer Bevc, Pistotnik, so bili seveda tudi politiki Jugoslovanske nacionalne stranke in seveda držali to prepletenost z sukovstvom, katero pa je skušala izriniti recimo iz svojega življenja ravno ta mlajša generacija. Tako da recimo na slovenskem je v tem obdobju, zlasti v drugi polovici 30. let, kulminiral ta znani taborski proces. Smo sicer odkrili tudi neke zapisnike, jaz jih še žal nisem raziskal, ampak ta taborski proces je potreben samostojne obravnave. Je nekje nadaljevanje, kot pravi Rus v svojih spominih, nekakšnega malodušja sredi 30. let, ki je vladalo v tedanjem sukovstvu, oziroma apatija, ki je bila posledica tega, da so politiki liberalne stranke posegali v sukova od zunaj in ga zlorabljali v stranskarske cilje. Na drugi strani so pa ti vzpostavljali tudi preveč patriarhalne in avtoritativne odnose, proti čemu potem ti mladi nastopijo. Seveda, samo v taborskem procesu je povod tudi neka proslava leta 38, da sem maček preskočil recimo te obravnavi. Ne. Proslava, ki bi morala biti v Mariboru, kjer je bil predina za slavnostnega govornika Korošec,
potem pa v sprevodu bi pa morali sokorakati naprej. Orli pa potem recimo ostale organizacije in šele na repu Sokori. In seveda, ko recimo ti mladi izvejo, Ljube, ki je bil tedaj tudi načelnik recimo v Ljubljanski župi, ko ti izvejo za ta program, seveda nastopijo proti in iz česa je potem recimo nastal tudi spor. Seveda je pa recimo v prvem planu treba obravnavati tudi to ta Rusov citat, sem ga navedel, in seveda posledično je ta apatija kulminirala v tem taborskem procesu, ki je rečeno vezana na ljubljansko župo. Taborski proces se je vlekel kar dobrega pol leta, 1939, in se je zaključil z izključitvijo Ljubeja Poliča iz tabora, vendar ne pa iz sokolstva, generalno sokolstva, Sokole Kraljevine Jugoslavije. Ohranjajo članstvo, tukaj jih podpre naprimer tudi vodstvo, zlasti Ivan Kovač v Beogradu, da jih ne bi izključili iz sokolstva. Nekateri se potem iz tabora prečlanijo v kakšne druga sokolska društva. Samo ljubljansko župo pa potem prevzame ponovno ljubljanski sokol za svojimi somišljeniki, tako da tabor potem zgubi deloma tukaj vpliv. Izključeni pa so zato lahko še nadalje delovali v sokolstvu in oblikovali tako imenovani ilegalni odbor, ko so se poimenovali recimo Ljubej v spominjih in mislim tudi Polič, čeprav se za ta ilegalni odbor in pa za njihove podpornike kasneje oblikuje izraz Levi sokoli, ki pa je bil bolj plod Poličevega pisanja po drugi vojni. Juri Perovšek govori o demokratično preobraženem sokolstvu, zdaj res, da je tudi tukaj težnja po demokratizaciji, v smislu znova, če rečem tega Rusovega citata, ampak ta demokratizacija ima tudi širši pomen, če pomislimo na poskuse demokratizacije že v 30-ih, zgodnih 30-ih letih. Tako da jaz bi se tle navezal na ilegalni odbor, to je izraz, ki so ga tudi sami uporabljali, in ta ilegalni odbor je prijetel v tem času zaupno sokolsko mrežo, seveda nadaljeval s svojim delom in s tem ilegalnim odborom stopijo po smrti Korošca v stik tudi komunisti. Zdaj, komunizem se očita sokolom že prej, recimo že Aleksander je očital Ganglu, da se infiltrirajo nekateri sokolski, oziroma komunistični elementi v sokolstvo, čeprav Sokol je obsojal komunizem. Sodil se ga tudi na seji Slovanske sokolske zveze leta 30 v Pragi, seveda del slovanskega sokolstva so bili tudi ruski emigranti, ki so seveda pred bolševistično revolucijo bežali in so bili potem dva centra v svoji sokolski organiziranosti, en je bil v Pragi, drugi bil pa v Jugoslaviji v Beogradu. Tudi v Ljubljani je bil sokolski krožek, ruski sokolski krožek, ki je deloval naprimer v sklopu ljubljanskega sokola. Torej, ti komunisti nekako se vrtijo okrog sokolstva, Žutič je poudaril recimo že 30 leta in težnje skoja po vključitvi. Kolega Zdenko je upozoril na Apihov proces že svoje časno, ne, in tako naprej. Seveda so verjetno posamezni primeri, tudi Ljubej v spominih navaja nek primer. Teže bi pa rekel, da so bili recimo tukaj stiki ali pa bilo kakšna širša zasnova povezovanja sokolov in komunistov. Prvi stik, kot že rečeno, po pogrebu Antona Korošca, medtem ko so je bilo kot bi bil uradni sestanek predstavnikov ilegalnega odbora in pa slovenske partije, pa ali konec decembra 40 ali pa 13. januarja 41, po ustnih spominih so različne navedbe. No in tukaj je že izpostavil vprašanje narodne samoobrambe. Seveda, ti sestanki potem, oziroma ta debata je vključevala tudi še druga vprašanja, vprašanja tudi vezana na mednarodno politiko, kajti to je že obdobje, ko se zaostruje, ko se bili Anšlus, ko odpade Češka in tako naprej, ko je že tudi druga svetovna vojna v teku. Stike s komunisti potem prevzame Rus na strani komunistov Kidrič, medtem ko je Ljubej prevzel sokolsko organizacijo, Zoran Polič pa ljubljansko sokolstvo. Uradna srečanja ne bi se nadaljevala tudi februarja 41, sporedno seveda je ilegalni odbor nadaljeval za svojim delom, iskal stike s sokolskimi organizacijami in spomladi 41 ne bi imel že kar dobro razpredeno mrežo, razdeljena delovna področja ter, kot recimo navaja tudi Rus, močne postojanke v Ljubljani, Mariboru, Novem mestu, povsem Dolenjskem.
notranjska mutarokolikamnika, slabši pa so bili razviti stiki z društvima na Gorenjskem, najslabše pa v Celju in pa po Murju. No, v Celju je seveda bil dominanten Josip Smrtnik, tudi sodobnik Viktorja Murnika in pa nekako tudi na liniji, bolj na liniji tega jugoslovanskega liberalizma, tudi nacionalne stranke, ki mogoče blokiral recimo kakšne tesnejše povezave. Seveda iz tega je potem vodilo nadaljno povezovanje oziroma vstop v Društvo narodov Sovjetske zveze in pa jasno iz tega, da imamo potem tudi povezavo leta 1941, kajti legalni odbor potem kot vstopa kot ustanovna skupina v ustanovitev osvobodilne fronte. No, če zaključujemo ta pregled, seveda ne moremo mimo Puča leta marca 1941, ki je nastopil po podpisu pristopa Jugoslavije k Sili Musi. In seveda ta puč je imel močan odmev tudi med sokolstvom, naj si bo to recimo vse jugoslovanski odmev ali pa na slovenskem. Lahko bi rekli, da sokolstvo seveda sedeš v Beogradu ali pa sokoli v Beogradu so imeli stik z dvorom, tako da mogoče so celo sodelovali v pripravi puča. Takoj po puču je seveda zasedal izvršni odbor, sprejel določene deklaracije, pozval sokolstvo naj organizirajo proslave, povorke v podporo kralju, seveda kraljiču Petru, ki je sedaj stopal na prestol, in pa jugoslovanski vojski, ter naj vzdržujejo oziroma pomagajo pri vzdrževanju reda in miru. No, na slovenskem, če se zdaj omenimo na slovenskem, je podobno stekla ta podpora, vendar zanimivo, da je recimo te povorke na Štajerskem so vključevali tako sokole kot orle, družno korakajo eni z drugim, medtem ko na Kranjskem je pa že polarizacija prisotna. Korakajo glavno sokoli, nacionalne organizacije, medtem ko recimo se jim katoliški fantje, ki so bili seveda obnovljeni z nastopom Stojedinoviča kot ministra, kot ministerskega predsednika in Korošcem kot enega od ministrov, torej katoliške fante ne srečemo v teh povorkah. In nekako to je seveda tudi tista recimo značilna situacija, kulturno-vojska situacija, ki se je potem po vstopnem sokolu tudi v NOB seveda prenaša v NOB-jevstvo. No, to NOB-jevsko zgodbo je recimo v zborniku nastavila oziroma orisala tudi Vida Deželak, je pa zgodba sigurno še potrebna nadaljnjih raziskav. S tem sem jaz zahvalil za prisotnost in za poslušnost, se upravičil malo za družino, upam, da sem podal eno, kolikor sem mogel, en tak uris tega oziroma glavnih značilnosti v tej sokolski zgodbi, seveda bi pa vsako posamezno obdobje ali dekada, kako drugače lahko imelo še podrobnejšo analizo. Hvala. Ja, hvala, Tomaš. Ono me je že bilo zanimivo, izčrpno. Zdaj pa dajem vam besedo. Če imate kakšno vprašanje. Ja, izbila pa poslovnico na čas po drugi vojni, oziroma sliko partizana in sokola. Ja, zanimivo, veš. To je bil nek plakat za en shod partizana, za en mnogo boj partizana. Ali so bila 60, mislim, da v 60 letih. Bilo ni mnogo boj v Novem mestu. Jaz se točno pozabil, ampak en plakat, kjer so združali neko dediščino, tako da v času tudi že ali pa v zgodnejšem partizanu, v obdobju partizana, ne, je še bilo to prisotno, kasneje se pa vedno bolj zgubila. Zlasti potem, ko je recimo bil partizan razbit na gimnastično zvezo partizana, ne, šel ta telovadni del bolj svojo pot, ne, to tekmovalno pot, gimnastična zveza je bila potem članica mednarodne in se je ta množično zgubila. No, sam ta navezanost je ostala. Jaz se spomnim v Trbovljah, spomnim mir, ja. Po vojni rekli sokolski dom. Tako je. Nikoli drugače. Mnogo kje so. Tudi vse to ohranilo. Recimo v Tržiču še danes govorijo o sokolnici. Ja, se je najbolj v Trbovljah, ne vem, no, danes, če še, ampak kaj jaz spomnim, je bil sokolski dom. Ne?
Pa vse te poglede je bilo zanimivo, ne, da po drugi vojni, ko recimo nastop potem po komunistična oblast, ne, in ko se mnogi različno razlagajo, recimo plenjene tovrstnih domov in tako dalje, preden je partizan vse prevzel nazaj, ne, so se naseljevali razno razni, v teh domovih so si jih občine skušale prilastiti, pa bi jih potem predajale za kulturno delo, kasneje so v kakšne te domove naseljevali svobode. Ne, in kakšne domove so bili lahko razdeljeni, tako da potem so recimo sprejeli pa, vidim se, ali 48 ali 49 zakon o vrnitvi oziroma o prepisu teh domov na takrat telovadno zvezo, ki se je potem 51-ega poimenovala partizan. Ne. Tako da to je seveda zahvaljujoč v Poliču, kot recimo takrat enih od minister, Rus je bil že predsednik partizana, ne, te fante potem poskrbijo, da se to ta linija nekje ohrani. Sedaj v tem času je še deloval ta strp sokolski kader, ne, tudi Pulnik je še aktiven. Čeprav recimo smo govorili enkrat, ko smo pridobili, oziroma ko Jelica Vasas nam njene dokumente predala in zapiske, smo najdeli eno zabeležko Borisa Gregorke, ki je prevzemal strokovno delo po drugi vojni, ne, na drugi tudi Cerar, ja, ne. Ja, to se spomnim. No, on pravi, da so pa že za 50 let rekel, da so strokovni kadri že prečiščeni, ne, da je Ribičič je tukaj obstoja, ne, ki je bil sicer Sokol, ne, pred mojo, potem pa po mojem partizanov predsednik, ne, kar nekaj časa. Torej, da Ribičič že uspel nove kadre nastaviti, kar pomeni, da so te sokolske potem izrinjali. In tudi v strokovnem pogledu se je recimo šel nek odmik od te sokolske, recimo telovadnega sistema, pa poključevanje mnogih športnih panog, recimo tudi rokomet ima kar pomembno to partizanovo zgodbo, preden je šel v svojo športno samostojnost. No, seveda vključite te dejavnosti pa je vplival na recimo lahko tudi vedno bolj zmanjševanje sokolske, recimo te telovadne dejavnosti, ne, te bolj urodne telovadne in tako naprej. Medtem ko recimo Sokol je pa vodil dosti striktno politiko. Če so se pojavile kakšne nove zadeve, ne, ni bil sicer proti športu, ampak je težil, da ali se vključijo v telovadbo ali pa grejo ven iz društva in se samostojno organizirajo. In zato so Sokoli mnogo daj se dogaja tudi pred nastanku športnih klubov. Ne. Da se čas gleda, ja, šport, da po športu niso bili zraven ali pa da se zgajajo z žoga iz telovadnic, nek stereotip, vse se odosta. Ja, je žoga lahko tudi drugače vpliva na discipline in tako naprej. Ampak to je seveda postrokovna zgodba. Tudi ta bi še potrebovala svoje obdelave. A te vprašam kaj? Dobro, pa mi pa povej, mislim, ne, vsi sredstvo me zanima, relacija Orjuna-Sokol, ali obratno? Ja. Sokol-Orjuna. Ja, to se navezuje z temi deklaracijami, ne, mislim, da že Maribor ali pa Osijek, no, v glavnem, da že na postavljanju teh idejnih smernic v 20-ih letih nastopi tudi vprašanje, tako kot nastopi vprašanje do političnih stran, do politike, nastopi tudi vprašanje odnosa do nacionalnih organizacij. Ne bo to narodna odbrana, ne bo Orjuna. Ne? In takrat seveda oni pravijo, generalno kot za politiko, če te organizacije niso, oziroma so kompatibilne z sokolskim programom, je lahko poteka neko sodelovanje in tako naprej, svojemu članstvu pa seveda tudi prepuščajo učinovanje v to vrstne organizacije. Seveda ne smejo biti v recimo nasprotju z sokolskim programom. Jasno bi bilo to sporno, če bi bilo recimo katoliške, torej druga nazorska organizacija. Potem ko seveda Orjuna pa v tem nacionalnem pogledu bila zelo, zelo primerna. Ne? In najdemo recimo nekatere sokole tudi v vrstah Orjune. In vsaj v sokolskem oblastniku se omenja, da so bili nekateri sokoli tudi v vrstah Orjune, ko so šli ti v spopad 24. v Trgovlje. Ne, so jih potem recimo kasneje kdaj celo mogoče malo bolj kot junake predstavljene, popolnoma drugače kot recimo poznaje komunizam. Ne. Tako da ni bilo glih direktno sodelovanje, bila je recimo podpora, sicer Orjuna kasneje itak o tem prepovedala. Ne. Zdaj ta podobna zgodba se pa ponovi tik pred napadom, oziroma pred, ali pa recimo v teh letih, 39-40, ko se ponovno, zlasti v letu 40-41, ko ponovno prihaja do idej o povezovanju vseh nacionalnih organizacij, tudi pod vodstvom Sokola. Se zdaj pa priprava potem na obrambo. 30-ta leta v tem strokovnem pogledu vključujejo strokovno delo tudi recimo sabotaže, tudi strelstvo, ne, učijo se streljati že deca, naprimer z lesenimi puškami, pa potem naraščaji za pravimi puškami.
recimo organiziranje z letom na principu, imenovali se jih obrambni zbori, no? Na principu recimo tega obveščanja po trojkah, ilegalnega obveščanja. Ne? Vsak ima spet svojo vrsto in je po tej vrsti predal, dobimo se takrat in takrat tam in tam, zlasti v ljubljanski župi, ki je vodil to delo Franjo Ljubej. Ne? To je bil tek sistem trojk, ki so nam tudi mnogo kje druge uporabljali. Tako da ta vojaška priprava je tekla in tudi Ljubej recimo piše v nekaterih člankih in upozarja, da se ponovno, oziroma z agresijo germanstva, se lahko pričakuje ta spopad in potem recimo upadla bo Češka, Poljska, potem Jugoslavija, Bolgarija in tako naprej. In seveda vidi neko rešitev tudi v povezanju z Rusijo, seveda, kajti tudi moramo ločati, eno je komunizem, drugo je pa Rusija. Rusija se je tako velika slovanska zaščitnica. Ne, ne bi v tem iskal znova, recimo, kakšne povezave s komunizmom in tako naprej. Čisto ta slovanski pogled. Ne. Ker seveda, že v Mein Kampf je bilo razgaljeno, ne, da bo življenjski prostor imperialistični, imperialistična širitev v tem življenjskem smislu gre proti vzhodu, ne, na slovansko področje, kar če vam je treba podrediti, ne, Slovane kot nek delovni razred, ne, kot so Špartanci, recimo, Hilote, si podredili. Če je to odgovor, ne? Ja, ja, v redu, ne, mislim, v vsakem primeru personalna povezava obstaja, ne. Ja. Seveda, za 20 leta bo zanimiv, če bi imel kakšne imenike, ne. Ker res to še bolj personalno. Ja. Tako kot za strankarsko plat, ne? Na liberaciji med cokolo. Recimo Žutič upozarja, da v Jugoslaviji to že bilo bolj razprošeno, oziroma v drugih srbskih predeljih. Ne? Lahko so bili Davidovičevci, pa Primičevici, oziroma da je celo Davidovičev demokratska, ali pa recimo pripadniki tudi potem tega političnega pola so prej bili recimo pri Sokoli. Ne? E, to je vprašanje, ne, pa vemo, da je šla vsa liberacija v glavnem k Pribičeviču. Ne? In zdaj po tej plati seveda Davidoviča smer je pa potem, ali pa Davidoviči igrajo v očetništvo. Ne? V tej logiki igrajo tudi bolj v očetništvo Srbi, zlasti pa Črnogorci. Ne? Tudi Črnogorci so zanimivo še po eni drugi plati organizacijski, ker v 30-ih letih, ko sem govoril, da o pomenu vasi, ne, oziroma podeželja za Sokola, na vasi ustanavljajo oziroma uvajajo organizacijske enote čete. In to je bila bolj posebnost juga. Ne pri nas, ker pri nas imamo razvit transport, je čisto druga zgodba. Ne. To je podobno kot recimo pri nas društveni odseki, ne, ki lahko prerastijo v društvo. Na jugu so pa forsirali to vrstno organiziranost preko čet in so imeli celo v nekem primeru povezovanje vseh teh čet kot neko svojevrstno župo. Ne. Seveda ni bila župa, ker drugo pogledam, ampak neko povezovanje. In ta četa je seveda bila, recimo, imela neko obliko društvenega delovanja, ni imela pa te pravne formalnosti. In tukaj je bil seveda močen ta, recimo, tudi kmečki element in na drugi strani pa, glede na leta 41, močna opora tudi četništvo. Ne? Tako da seveda Črna Gora vemo, da je potem bila razpeta med partizanstvom in četništvom. Tako da bi bilo treba tudi videti, kdo pa recimo zdaj od teh Sokolov pa odhajajo partizani. Ne? Ker recimo za Hrvaško je značilno, ne, da tudi recimo Hrvati, vprašanje, koliko grejo v Sokole, ne? Sicer so omenjali recimo očeta Ivana Lole Ribara, kaj bi Ivan Ribar, ne? Da je ta tem rečimo eno, što se ga šel v Kocok, tudi kot član Sokolov v partizanstvo, ne? Medtem, ko recimo par en del hrvaških Sokole, ki je ostal legali, pa potem recimo tvoril narodno zaščito že z razglasitvijo Banovine Hrvaške in verjetno šel tudi veliki meri med domobrance ali pa mogoče tudi ustaše, ne? Tudi Maček sam je bil, na primer, član hrvaškega sokolstva. Mislim, da je potem Sokole Kraljevine Jugoslavije, ne, sokolskega, hrvaškega pa, tega nacionalnega, da leta 1920. In zanimivo, če še to imel z Mačkom, tudi on, recimo, potem v letih 1941 se opozarja, ne, da seveda se zaznavi, da bi treba Jugoslavijo ohraniti, tudi Sokola, tudi ima, recimo, nek pasiven odnos ali pa do Sokola ga pušča. Na drugi strani pa že istočasno, ne, ko recimo Maček z Banovino Hrvaško nastopa, pa potekajo mnogi fizični spopadi med recimo Hrvaštvom ali pa narodno zaščito in sokolskimi društvi. Tudi napade na domovi. Fizični spopadi so tukaj veliko bolj prisotni kot pa recimo na slovenskem. No, po slovenskem je recimo požig paviljona na telovadišču, pa potem Kočevskega doma in tako naprej. So
so tudi kakšni fizični spopadi, ne. Ampak na Hrvaškem je pa recimo dostkrat kar zaostreno, ne, ker spopadi recimo celo v Bosni pa nekatere srpska, prosrpska recimo sokolska društva obružijo s puškami, da bi se lahko branila, ne. Tako da imamo neko sceno recimo, ki je podobna celo leto 92, 93 in pa recimo zadnjo jugoslovansko vojno, pa zadnjo balkansko vojno, kakorkoli bomo rekli, ne. In že takrat recimo nekateri sokoli tudi iz teh predelov bežijo v Beograd, ne, in kjer so potem nastanjeni ali po sokolskih društvih tamkajšnjih beograjskih. Tako da ta del na Hrvaškem je bil kar dosti bolj zaostren. Ne, če bi predlagal, da gremo na eno pjačo, pa se nadaljujemo. Nadaljujemo.